In kot prvega bova v najno družbo povabila Anže Urankar. Anže? Anže Urankar je osvojil zlato in srebrno kolajno na ekipni tekmi na svetovnem prvenstvu v spustu. A, Anže, se mi je zdelo, da sem ga videla na začetku. Vid Debeljak. Vid je osvojil bronasto posamično kolajno na svetovnem prvenstvu v sprintu in še osvojil zlato kolajno tudi v ekipni tekmi. Čestitke. Simon Oven. Srebrno kolajno ekipno na svetovnem prvenstvu in drugo mesto v skupni razvrstitvi svetovnega pokala. Čestitamo. Dvojec Peter Žnidaršič, Lukaš Ganjar. Peter in Luka prejmeta priznanje za osvojeni srebrni kolajni v spustu na svetovnem prvenstvu in prvo mesto v skupni razvrstitvi svetovnega pokala. Bravo, čestitke. Še en dvojec, Luka Božič, Sašo Taljac. Sašo prejmeta priznanje za osvojeno srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu. Fantje, kličem kakšno damo. Bi bil čas? Bi prestrašeni pogledi. Ja, lahko prideš. Sicer povabim še eno, ki je osvojila kolajne. Kolajno, če omenjam v tem trenutku, to je Urša Kragelj. Je srebrno kolajno na evropskem prvenstvu v slalomu. To sem imela občutek, da se fantje kar malo bojijo deklet, spet vabim enega gospoda, enega iz moške družbe, Peter Kauzer. Prejme priznanje za osvojeno srebrno kolajno na olimpijskih igrah v slalomu, seveda. Nejc Žvidarčič. Priznanje za osvojeno zlato in srebrno kolajno ekipno na svetovnem prvenstvu v spustu. Še eno damo vabim. Špela Ponomarenko Janič. Špela je osvojila tretje mesto v skupni razvrstitvi svetovnega pokala in seveda četrto mesto na olimpijskih igrah. Čestitke. In Dejan Fabčič. Osvojil bronasto kolajno na evropskem prvenstvu v parakajaku. Iskrene čestitke, bravo. Gospod Dušan Konda, želite kaj dodati, želite kaj povedati? Čestitali ste jim, ne prvič, gotovo tudi ne zadnjič. To bom pa rekel, ne. A se sliši? To je sicer improvizacija, ni bilo predvideno. Vsem tem našim vrhunskim kajakašicam, in kaj kašem, iskreno čestitam ob tej res lepi, bogati sezoni
Jaz sem trdno prepričan, da bomo vsi kajkaški delavci in naši zlati fantje in dekleta tudi v bodoče posegali po najvišjih mestih in Petrova srebrna olimpijska medalja sigurno je ogromno, pa še pride kaj več. Kdorkoli v teh ali pa kdo, mogoče ko ni tule zelo na odru. Tako da vse naj za nas slovenski kajak. Hvala. Eno glasbeno pauzo, vam pa dajem na izbiro. Lahko ostanete tukaj ali se presedete ponovno med občinstvo, odvisno s katere strani želite gledati našo mlado pevko. Čisto vam prepuščam tole izbiro. Še enkrat bom namreč povabila na odr gospodično Ajo Koblar.